spoštovani kolegi iz prve demokratične zvoljene vlade in iz Demosovega poslanskega kluba, spoštovani vsi drugi, gospe in gospodje. Jaz bom začel s stavkom, za katerega vidim vsa utemeljitev, da ga izrečem. Izrekel ga bom zato, ker ga slišim premalokrat. Mislim pa, da je treba reči prav tako, da so bile te demokratične volitve aprila 90 najpomembnejše volitve v zgodovini slovenskega naroda. Danes se bo... Del slovenskega političnega spektra daje poudarek zgolj na dejstvo, da so bile demokratične volitve. Menim pa, da je treba vsaj toliko poudarjati tudi to, kdo je te volitve zmagal. Na teh volitvah je zmagal Demos kot združena opozicija, poudarjam tudi besedo združena, ker je bila to enkratna združenost političnih sil, ki so hotele samostojne in demokratično Slovenijo. In če ne bi takrat zmagal Demos, sem prepričan, da danes tukaj ne bi veliko proslavljali včeraj v Bruslju, pa tudi ne. V tem primeru, gospe in gospodje, bi vsaj še nekaj časa trajala oblast starih političnih sil, ki bi se taktično prilagajale novi situaciji, ne bi pa se prenavljale v bistvenem pomenu besede. Mogoče bi naši fantje še danes padali na napačnih frontah za tuje interese, mogoče bi sofinancirali kakšno vojno. Poudarjam tudi, da je bil trenutek, ko se je zgodovina zrahljala kratek, da ni trajal v nedogled, jaz sem vesel, da smo ta nasmeh zgodovine razumeli in ga skupaj uresničili. In ko se govori precej danes o konsenzu, o soglasju in tako naprej, o enotnosti, moram reči, da mi takrat take enotnosti, o kateri se govori danes, nismo čutili. Na volitve je šel Demos kot edina koalicija s projekta samostojne slovenske države. Druge stranke tega projekta niso predstavile za prve volitve. Jaz sem prepričan, da je zaradi tega programa Demos tudi zmagal. In potem s plebiscitom, ki je bil zadeva širšega političnega dogovora, dobil še močnejšo potrditev za svoj glavni projekt. In če ne bi Demos prevzel zakonodajne izvršilne oblasti, seveda ne bi mogel tega projekta izvesti. To se mi je zdelo prav, da povem. Kolega Rupel je že omenil tudi Slovenske krščanske demokrate in Slovensko kmečko zvezo. Ne bi rad oponiral slavnostnim govornikom, ki so zadnjič govorili o prvih demokratičnih volitvah, ne iz ust gospoda Gantarja, ne iz ust našega prijatelja Bučarja, nismo slišali besede Demos, niti besede Jože Bučnika. 20 let pozneje. Odhaja to pozabo celo med nami samimi. Omenili sta bili samo dve stranki, ki sta bili sicer relativni zmagoval, ki vendar ne na strani zmagovite koalicije. Uradni nastopi so omenili samo naslednico nekdanje Zveze komunistov in njeno mlajšo spremljevalko za SNS. Rad bi omenil, da je bil nastanek SKD-ja kot relativne zmagovalke prvih demokratičnih volitev znotraj Demosa, da je tudi en del Demosa nasprotoval temu, da bi ustanovil tako stranko. Vendar moram reči, da ne obžalujem, da smo jo ustanovili, ker glede na to, da je dobila največ glasov, je bila očitno tudi najbolj pričakovana. Mogoče ne bi dobil toliko glasov, če ne bi ustanovil,
Naša zmaga je bila presenetljiva. Mislim, da smo jo skupaj dobro naučili za tisto, kar smo želeli skupaj narediti. Na drugem mestu je bila takrat Slovenska kmečka zveza, ti dve stranki sta imeli absolutno večino znotraj Demosa. Niste šli pa nikoli na decimalke, ne pri razdelitvi vladnih pozicij, ne kje druge. Delali smo skupaj, zato smo tudi zmagali. Dokler je bil tak drug, smo napredovali, ko so prišli drugi interesi, je to vodilo v prezgodni samorazpust samega Demosa. Še nekaj bi rekel glede demokratičnih volitev. Danes tudi zgodovinari pravijo, da so bile še kar demokratične, ali pa da so bile demokratične, niso bile pa poštene. Kajti stara politika je imela veliko prednosti pridobljenih v teku, ki ga je začela prej. Izredno veliko prednosti, ne samo v medijskem in finančnem smislu, pred temi, ki smo začeli na novo. Strinjam se tudi s temi, ki pravijo, da niso bile čist demokratične, kajti v zboru združenega dela oziroma volitve, da ta zbor so potekale drugače, kako to so potekale pri volitvah v zbor, združen politični zbor in v zbor občin. In v tem zboru smo tudi edino zgubili. To omenjam tudi zaradi nekega posebnega dejstva oziroma posledice tega dejstva in to je vprašanje privatizacije. Mogoče ne govorim to vsaj pred delom te publike, ne, prvič, ampak bi rad po 20 letih še enkrat poudaril, v čem je bila finta, če rečem po domače. Privatizacija je bilo vprašanje, o kateri je. Tudi Demos ni imel enotne pozicije. Očitno je šlo bolj za vprašanje, kdo bo privatiziral, kot pa kdaj in kako bomo privatizirali. Edina blokada, ki jo je stara politika uporabila zborom združenega dela, ki ni dal privatizacijskega zakona, ki ga je še z večino sprejela Demosova vlada, ki ga ni dal na dnevni red, zato ni bilo mogoče preglasovanje na skupnem zasedanju treh skupščinskih zborov. Bilo je pa mogoče ta zakon sprejeti takoj potem, tako rekoč, ko je Demosova vlada končala svoj red. In v tem smislu to govorim tudi zato, da ne bi slučajne privatizacije preveč prisvojali Demosu. Demos ni izvedel privatizacije. Demos je imel drugačen pogled na privatizacijo. In če bi trajal dne, bi mogoče tudi posledice privatizacije zgledale drugače. In še nekaj bi rad rekel v teh uvodnih opombah, da nas je takrat na začetku Demosa vodila neka skupna ideja o tem, kaj naj dela politika. Mi smo želeli vrniti politiko v službo skupnega interesa. Skušali smo jo vrniti polisu. In mislim, da smo v bistvenih zadevah uspeli. Danes politike ne vidim tako. Danes, mislim, oziroma že nekaj časa, je politika ujeta v ožje interese, ki jih ne moremo gledati ali videti kot interese celote, najgre za našo družbo, našo državo ali naš narod. In rad bi se dotaknil še nekaterih pojmov. Jaz sem vesel, da je naš nekdanji takratni poslanski kolega Borut Pahor na začetku svojega nastopa uporabil besedo, ki jo njegovi nekdani kolegi ne uporabljajo prav na veliko. Uporabil je besedo prelom, da je šlo za prelom in da smo imeli prej nedemokratičen sistem. Imamo namreč tudi v naših razmerah veliko poskusov relativizacije tega preloma,